Tudi vse kulturne inštitucije, vse na novo realnost moramo navaditi in se ji prilagoditi. Zdaj, v dvorani smo to že uspešno od 1. junija dalje naredili. Imamo omejeno število obiskovalcev, sedijo na razdalji, zaenkrat kaže v redu, z obiskom smo zadovoljni. Zdaj, če bo šlo to na dolgi rok, je težko reči. Tudi tlele na tem prizorišču, kot se vidi, stoli so narazen, to prizorišče bi drugač lahko sprejelo še enkrat toliko ljudi, ampak če bo takole, pa vsak večer polno bo super. Najdemo tudi v tem nek nov izziv, skratka razmišljamo zdaj o drugačnih pristopih razvijanja občinstva ali pa privabljanja nekega novega, ki ga mogoče zdaj še nimamo. Went back and rejoined the boat.